predstavljam vam komplet rezalnih šablon srnica, v katerem je 6 rezalnih šablon. Srnico lahko uporabimo za praktično ustvarjanje. Pa uporabimo tudi za druge priložnosti. Vejica nam lahko služi kot podlaga, na katero postavimo srnico. Ali pa uporabimo dva izreza in iz njiju sestavimo venček. Lahko pa nam služi tudi kot dekoracija, ki jo uporabljamo skupaj z drugimi cvetličnimi motivi.